Danes v Pomurskem dnevniku. Jubilej slepih in slabovidnih. Huda nesreča na Pomurski avtocesti. Dan, ko praznujejo ženske. Prekmurje žuralo na bujti repi. Vreme jutri bo delno jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V prostorih hotela Diana je danes potekala slovesnost ob 70-letnici Medobčinskega društva slepih in slabovidnih Murska Sobota, ki ima v lokalnem okolju velik pomen. Začetki društva segajo v leto 1948, ko so, kot pravijo sami, slepi in slabovidni opozorili nase in na to, da so tudi oni del skupnosti. Tekom let se je nabralo kar nekaj mejnikov. Ljudje so se združili, združevali, strmeli k svojim ciljem, da so opozorili na pomoč, ki jim je potrebna strani skupnosti. Drugi moment je bil ta, da smo uspeli pred 20 leti pridobiti nove prostore, prostore, v katerih smo tudi sedaj, da smo lahko zaposlili tajnico. Na mesto jamranja je potrebno aktivno delati. Da samo jamramo, ne bomo prišli daleč. To pomeni, jaz pač to pravim tako, da moramo biti sami aktivni in potem nam bodo tudi drugi pomagali. Tudi občina pomaga pri delovanju društva. Glejte, se pri občina, se pri v okviru, se pri svojih zmožnosti pomaga se pri tem društvam. Vendar moramo se zavedati, da imamo na samem območju mestne občine Murska Sobota kar precej delujoči se pri društev, tako da jih v okviru se pri danih možnosti vsekakor tudi se prenudimo pomoč, ki zmeraj ni se pri tisto, kar si društvo najbolj ženijo finančno, ampak se pri v okviru seveda danih možnosti. Še naprej si želijo predvsem stabilnega financiranja, rešiti pa želijo tudi prostorsko stisko. V ospredje bi zdaj morda izpostavil, da bi vendarle financiranje bilo stabilno še naprej. Seveda problem ali pa reševali bomo tudi nove prostore, ker tam, kjer smo, ne ustrezajo več našemu delovanju. Pomen društva je izpostavil tudi podžupan. Samo delovanje se pri društvu kot tako je izjemnega pomena za člane, kajte pripomore njim k premagovanju marsikatere ovire, ki se pojavijo tekom njihovega preživljenja, in kot se tudi prej povedal, se preši marsikateri problem. Še posebej pomembno pa je, da pomagajo ljudem, ki so oslepeli naknadno in ne ob rojstvu. Tu moramo delati individualno z osebo, ki je izgubila vid, in z svojci, znači z okoljem, v katerem živi. Vsekakor pa si velja zapomniti naslednje besede, edina tema, ki obstaja, je neznanje. Še drugič v zadnjih dveh dneh je prišlo do nesreče na območju Lendave. Danes po noči je voznik na avtocesti zapeljal z cestišča in se huje poškodoval. Že drugi dan zapored je na območju Lendave prišlo do prometne nesreče. Potem, ko je včeraj iz ceste zapeljala voznica in pri tem prebila ograjo, je do podobne nesreče prišlo danes po noči. Iz uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje so namreč danes po noči, nekaj minut pred 3. uro, sporočili, da je prišlo do prometne nesreče na Pomurski avtocesti. Na policijski upravi Murska Sobota pojasnjujejo, da je voznik osebnega avtomobila zapeljal z vozišča, kjer se je vozilo prevrnilo, voznik pa je pri tem utrpel hudo telesno poškodbo. Danes je 8. marec, dan žena, ki ga praznujemo že vse od začetka 20. stoletja, da bi tako ohranili spomin na žensko borbo za ekonomsko, politično in socialno enakopravnost. Na Statističnem uradu Republike Slovenije so ob tem jubileju pripravili nekaj osnovnih podatkov in kazalnikov o položaju ženske ter moške populacije v naši družbi. Ti so pokazali, da se v Sloveniji, tako kot v večini držav, sicer rodi manj žensk kot moških, toda v celotni populaciji jih je še vedno več. Do preobrata v korist žensk namreč pride okoli 55. leta starosti, saj v povprečju živijo dlje kot moški. Razlike med dohodki moških in žensk v Sloveniji so že kar nekaj let med najmanjšimi v Evropski uniji, vendar pa so razhajanja še vedno izrazita. Prav tako so ženske v Sloveniji izpostavljene večjemu tveganju revščine, pa čeprav je med 275 tisoč delovno aktivnimi državljani s terciarno izobrazbo kar 59% žensk. Med ženskami je namreč stopnja tveganja revščine leta 2016 znašala 15,2%, med moškimi pa 12,5%.
Vendar pa so ženske s svojim življenjem nasplošno še vedno zadovoljnejše kot moški. Zadovoljstvo so leta 2013 ocenile s povprečno oceno 7.0, pri moških pa je ocena s 6.9 nekoliko nižja. V Pomurju bo skupaj z večnamenskim objektom zaživel nov glamping. Ta bo zrasel v krajevni skupnosti Gorice pri Lendavi. Na področju turizma se v zadnjem času vse bolj uveljavlja tako imenovani glamping oziroma kampiranje z dodatkom razkošja in tudi v Pomurju smo mu, kot vse kaže, precej naklonjeni. Temu trendu sledijo tudi v Lendavi. Najnovejši glamping naj bi tako zrasel v krajevni skupnosti Gorice pri Lendavi. Tam so v sklepni fazi pripravljalne aktivnosti za gradnjo nadomestnega večnamenskega objekta, v drugi fazi gradnje pa so na isti lokaciji predvidene tudi kapacitete za sodobno kampiranje. Postavili naj bi 4 objekte za kampiranje oziroma glamping. Posamezna hišica bo predvidoma merila 50 kvadratnih metrov, v skupni izmeri pa bodo torej obsegale 200 kvadratnih metrov. Čeprav občina ne bo gradila samih turističnih nastanitev, pa bo menda pomagala pri iskanju vlagateljev. Turistična ponudba naj bi namreč pripomogla k boljšemu izkoristku omenjenega večnamenskega objekta. Bujta Repa je največja kulturno-zabavna prireditev organizaciji kluba prekmurskih študentov. Prireditev, ki vsako leto doseže velik uspeh z obujanjem prekmurske kulture med mladimi v Ljubljani, tudi tokrat ni razočarala. Klub prekmurskih študentov si že od začetka Bujte Repe, ki se ga je v letu 1957, prizadeva privabiti na dogodek čim več prekmurskih kot tudi ostalih študentov in drugih pomembnih gostov. Obiskovalcev je vsako leto več, kar potrjuje njen sloves kot ene najstarejših študentskih zabav v Ljubljani. Program je tokrat povezoval prekmurski igralec Gorazd Žilavec. Že ob večeri je gostom zaigrala 5-članska zasedba, ki nastopa pod imenom Prašnati. Njeni člani pa vanjo prinašajo izkušnje v različnih glasbenih zvrsteh. Dogajanje se je nato nadaljevalo s skupino Kontraband, preden je oder zavzela glasbena skupina Tabu, ki ravno letos praznuje 20. obletnico obstoja. Večer se je nato zaključil s hrvaško skupino Leteči odred. Na Sobota Info poročajo o poslovanju soboške bolnišnice v lanskem letu. Več si preberite na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri zjutraj se bo oblačnost nad zahodno in v srednjo Slovenijo povečala. Po nekaterih nižinah bo nastala megla, več v vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli jasen dan s temperaturami okrog 11 stopinj Celzija. Opoldne ste v krajinskem parku Goričko in Radencih namerili 9 stopinj, v Murski Soboti 8 ter v Lendavi stopinjo manj. Jutri zjutraj se bo oblačnost nad zahodno in v srednjo Slovenijo povečala. Po nekaterih nižinah bo nastala megla. Čez dan bo v vzhodni Sloveniji in ob morju delno jasno, drugod zmerno do pretežno oblačno in po večini brez padavin. Pihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutrene temperature v vzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale okrog stopinje nad ničlo, dnevne pa se bodo povzpele do 13 stopinj. V soboto bo pretežno oblačno, predvsem v zahodni polovici države bo občasno rahlo deževalo. Na vzhodu Slovenije bo še deloma jasno in suho vreme. V nedeljo bo oblačnost naraščala, popoldne bodo padavine od zahoda zajele večji del države. Oba dneva bo pihal jugozahodni veter. Temperature v naših krajih se bodo do poldan gibale med 2 in 7 stopinjami, dnevne pa med 14 in 17. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi in nasvidenje do jutri.